ste pripravljeni? Gremo! Zjutraj in zvečer. Uresničilo se je! Ali kadarkoli vmes, riseni junaki na Voyo so vedno za stvar. Vsi bodo tam! Za mano! Od najbolj neverjetnih dogodivščin. Reši se krasno. Ja. Do najbolj drznih podvigov. To bi pa vse kako rad poskusil! Od najbolj pravličnih bitij. Nisem solnica! Do najbolj neustrašnih junakov. No, zdaj veste, kako je to, srčki moji. Od najbolj varovanih skrivnosti. Najbolj presenetljivih razpletov. To je to, družba! Ja! Risanke za najmlajše. Žena Vojo. To zadevo morate vsekakor spremljati. Dobrodošli v Evropski uniji. Vojo od sedaj na voljo po celi Evropi.